to pa dejansko, jaz pač o filmski politiki v Sloveniji pač pišem že recimo več kot 10 let, ne? In v nekem smislu, da pač moje mnenje je na nek način skozi zmer kritično, tako da v bistvu zdaj, jasno, določeni mediji so v zadnjem, rečemo, leto pa dveh neke stvari na skladu pač poskušali postaviti mogoče v preveč izrazito negativno pozicijo. Recimo, če povem čisto en tak konkreten primer izpred 2 let, ne, pred 2 letoma je bil na festivalu slovenskega filma, je bil praktično samo slovenski celovečerni film. Ne. O tem sem jaz recimo pač tudi kar nekaj napisal, tudi v časi festivala sem nekaj preko članka na to temo objavljene, pa noben drug tega ni sploh problematiziral. Letos je pa 16 celovečernih filmov, pa v bistvu nekateri mediji problematizirajo zdaj, od kje so ti filmi, kdaj so nastali in tako naprej. Tako da v bistvu jasno, smiselno je to, da tisko o nečem piše, da prvič ima nek ustrezen zgodovinski spomin in drugič v bistvu, da zna veliko zadevo pač nekako objektivno ocentane. Tako da jaz pa v tej funkciji, ko pa zdaj, mi je pa nekako osnova, da čim bolj kvalitetno izpeljem sam festival, tako da v tem smislu je neko bolj direktno opredeljevanje nesmiselno, ne? Saj v bistvu moram jaz profesionalno svojo funkcijo odpeljati. Ne? Pa imate mogoče načrte za razvoj festivala? Ste kot direktor morali kaj takega sestaviti, se ukvarjati? V bistvu jaz sem podpisal pogodbo za 2 leti. Festival sem pripravil oziroma izpeljal z delovno ekipo, s katero sodelujem tudi dnevno pri v bistvu založbi oziroma veliko podjetju, s katerim pač ustvarjamo naše tiskane brezplačne medije in v bistvu založništvo filmskih knjig. Za prvo leto sem si zastavil, da v bistvu festival čim boljšo organizacijsko speljamo v smislu prezentacije veliko tega festivala, veliko čim širši filmski publiki. Po prihodno leti bomo pač razmišljali o festivalu tudi na podlagi veliko odzivov medijev in tudi strokovne javnosti.